Pozdravljeni v najbolj razburljivem stoletju doslej. Čakate potovanje skozi 20. stoletje. Tokrat si bomo ogledali, kako so Evropejci v prvi polovici stoletja iskali čim boljšo družbeno ureditev. Je prava družba tista, kjer je nekdo zelo bogat, drugi pa klečeplazi pred njim za svoje preživetje? Tista, kjer so vsi enaki in vsi hodijo v isto smer? Tista, kjer družbo vodi eden? Ali tista, kjer se moramo o vsaki stvari vedno dogovarjati? Poglejmo, kaj nam o tem pove prva polovica 20. stoletja, ko so bila ta vprašanja zelo aktualna. Po prvi svetovni vojni, ki je pretresla Evropo, se oblikujejo tri osnovne oblike vladanja. Demokratična, avtoritarna in totalitarna. Demokratični sistem, ki se je počasi razvijal celo 19. stoletje, je različnim skupinam ponujal največ svobod. Ljudje so sami izvolili svoje predstavnike na oblast, kar naj bi bilo zagotovilo, da bodo pri vodenju države sodelovale različne družbene skupine. Demokratični sistem naj bi najbolje ščitil tudi družbene manjšine. Avtoritarni sistem je temeljil na eni osebi ali eni skupini ljudi, ki je upravljala državo. Podobno ureditev so ljudje poznali iz časov monarhij. Vse državne zadeve je po svoji volji in svojih vrednotah urejal vodja, ki ga imenujemo diktator. Da bi ohranil svoj položaj in svojo voljo, ni nadzoroval vseh političnih odločitev. Nadzoroval je tudi policijo, sodišče, cenzuro. A nekateri voditeljem to ni bilo dovolj. Želeli so zgraditi novo družbo in novega človeka. Da bi to uresničili, so oblikovali totalitarno oblast. Ta je temeljila na popolni oblasti diktatorja in vladajoče strani. Ta diktator ni obvladoval le države, ampak tudi vse državljane, zato korenito posega v njihovo javno in zasebno življenje. Ker pa se zgodovina nikoli ne začne čez noč, si najprej poglejmo, zakaj so ljudje po prvi svetovni vojni tako vneto iskali boljšo družbeno ureditev. Ljudje v Evropi so stoletja živeli v piramidni družbeni ureditvi. Zgoraj je bil vladajoči sloj s privilegiji, spodaj podložni kmetje in svobodni meščani brez političnih pravic. Tak položaj ljudi večinoma ni vznemirjal, se so verjeli, da je taka družbena ureditev naravna, dana od Boga. A prišlo je razsvetljenstvo in spodbujeno razum, svobodo in ideje, da se morajo ljudje oblast postaviti sami. Svet je počasi začel sprejemati, da se vsi ljudje rodijo enakopravni in zato vsem pripadajo enake svoboščine. Sledile so revolucije, v katerih so ljudje vedno glasneje zahtevali skupno odločanje, več osebnih in narodnih pravic. K podiranju piramide je pripomogla tudi industrijska revolucija. Ta je dala moč meščanom, z izumi pa je priskrbela več hrane, ki je spodbudila hitro rast prebivalstva, tudi nastanek novega sloja ljudi, delavcev. Piramida se je že nekaj časa majala in slednjič zrušila. Z rušenjem ustaljenih družbenih razmerij se je rušila tudi varnost, predvidljivost življenja in odnosov. Ljudje pa so iskali stabilnost. Kapitalizem in industrializacija sta povečala sloj bogatih meščanov in srednji razred. Trgovce, bankirje, tovarnarje. V 19. in 20. stoletju je ta sloj prišel do svojih zahtev, do svoje vlade, ki so si jo izvolili na volitvah, do ustave, ki naj bi ščitila njihovo svobodo in osebno lastnino, do osebnih pravic, do svobode medijev in svobodnega gospodarstva. Vse to so vzeli plemstvu. A hkrati niso želeli, da bi to dobilo tudi preprosto ljudstvo, delavci. Ti pa so hitro naraščali. Množice so se selile iz podeželja v mesta, kjer so se zaposlovali pri bogatih lastnikih tovarn kapitalistih.
in morali pogosto za svoje preživetje v slabih razmerah delati po cele dneve. A ta sloj se je naučil brati. V šoli in iz časopisov je spoznaval družbena razmerja. Ustanavljali so organizacije in zahtevali več pravic zase in več besede v družbi. Nekateri so menili, da je zato potreben dogovor z vladajočimi družbenimi skupinami, drugi pa so menili, da dogovarjanje ne bo prineslo uspeha. Zagovarjali so odstranitev bogatega meščanstva, ki jim vlada, in ustanovitev svoje delavske države, kjer bi vse dobrine enakomerno porazdelili med delavne ljudi. Idejo o enakomerni porazdelitvi bogatstva med vse ljudi imenujemo socializem in se je hitro širila med revnejšim in zapostavljenim delavstvom. Povzročala je velike družbene napetosti med lastniki kapitala in delavci. A ideje o večji družbeni pravičnosti niso bile edine, ki so povezovale ljudske množice. V Evropi je močno naraščal tudi nacionalizem. Povezovanje na osnovi narodne pripadnosti. Ni bilo več toliko pomembno, ali prav veruješ. Pomembnejšo vlogo pri povezovanju ljudi so dobivali kri, rasa, jezik. Ljudje pa se niso le povezovali po teh kriterijih. Nacionalizem je začel primerjati, vrednotiti, tekmovati. Ljudi je pozival, da dajo življenje za svoj narod, za svojo državo, ki naj bi bila praviloma čim večja in čim močnejša. Tako je nacionalizem pripravil izjemen vir konfliktov v Evropi, ki je v boju za industrijski napredek in nacionalno priznanje pripeljalo do grozovitega spopada. Prve svetovne vojne. Če je nacionalizem pripravil vojno, jo je industrializacija naredila najbolj grozno in uničevalno dotlej. In kako je travmatična izkušnja, ki je opustošila Evropo, vplivala na ideje ljudi o družbeni ureditvi? Ljudje so bili nezadovoljni z demokracijo, ki je zašla v hudo krizo. Pripravila je grozno izkušnjo. Mnogi navadni državljani, delavci, ki so za 4 leta žrtvovali v vojni, se niso več pustili odriniti na rob družbe. Ideja socializma, ki je obljubljala pravičnejšo družbo, se je med njimi zelo okrepila. Po Evropi se ustanavljajo komunistične stranke, ki so želele v imenu ljudstva prevzeti oblast in uveljaviti novo socialistično družbo. Ker so predstavljali veliko grožnjo kapitalistom in meščanski ureditvi, se v Evropi okrepi odpor proti komunizmu. In poleg socialistične, se po prvi svetovni vojni razraste tudi nova ideologija, ki ni bila osnovana na povezovanju delavcev, ampak na povezovanju naroda. Temeljila je na nacionalizmu. Da bi bil uspešen, mu je bilo potrebno dati jasne cilje. In človeka, ki bo z močno roko in herojskim korakom popeljal ljudstvo zopet v izgubljene zlate čase. Rodil se je fašizem. Tako dobimo 3 vrednostne sisteme, ki so želeli oblikovati Evropo. Prvi je temeljil na demokraciji, a tudi kapitalizmu, ki je povzročal velike družbene napetosti med bogatimi in revnimi. Ostala 2 sta temeljila na avtokratskem in vedno bolj totalitarnem vodenju države. Socializem je temeljil na delavski solidarnosti, fašizem na močnem in enotnem narodu. Kako je vsak med njimi nagovarjal ljudi in kako je vsak med njimi skušal organizirati družbo in oblast, o drugem delu zgodbe o družbenih ureditvah v Evropi po prvi svetovni vojni.